Da se še pogovarjate o... Da bi imel čival. A ja? Jo. Da bi imel še enega polka. Kako je z onim vašim polžem tole? Če si? Je spal do prejšnjega tega. Se je zaril novembra meška, noter za tisto zemljo. In še prejšnjega tega šla, pa sem ga prav v vodu dala, da se je spala. Hedela, ej. Ja, jaz sem rekla sinu takšno žival, ko se sama zakople, ko umre. In je tudi malo čudno gleda. Ovo je rosto spano. Ma zakaj? Stoj, hecam. Tam, da gradijo predore, ampak ne bi bilo.